Slovenija. Odeta v zeleno ogrinjalo pripoveduje zeleno zgodbo. Skoraj dve tretjini njene površine sta prekriti s prostranimi gozdovi in celo v mestih utripa zeleno srce. No, da bi ohranili ta zeleni raj tudi za naše zanamce, v številnih destinacijah stremijo k trajnostnemu razvoju turizma ter ohranjanju naravne in kulturne dediščine. Zato sem se s kolesom odpravil na Slovenija Green Gourmet Route, da izkusim neokrnjeno naravo in spoznam, zakaj je Slovenija svojo usmeritvijo v zeleni in butični turizem uvrščena v sam vrh najbolj trajnostnih destinacij sveta.